Zdravo vsem skupaj. Danes vam bom pokazala mojo rutino glede Waterman šamponov. Tisti, ki ste imeli možnost videti, sem pokazala rezultate prej in potem. In rezultati so bili fantastični, moje lase so ful daljši. V dveh mesecih so zrastel 5 cm. Ta rezultat ponavadi, v bistvu rezultat, lase ponavadi rabijo nekih pol leta, da zrastejo 6 cm. Tako da čisto za primerjavo. In glede na to, da je bilo veliko vprašanj glede moje izkušnje z Waterman šamponi, bom danes pokazala mojo rutino. Pa gremo. Ok, laske sem si umila z Groomy šamponom od Watermansa in seveda potem 2 minuti fajn masiram lasišče. Jaz sem si ga sicer zdaj že vmes masirala 2 minutke, ampak čisto takole, da na hitro pokažem. Opa. In potem sperem laske in na vrsti bo conditioner Watermans, katerega si bom dala gor zdajle. Ok, lase sem si sprala in čas je bil, da si nanesem balzam za lase oziroma conditioner Watermans. Jaz si ga masiram ponavadi ene 2 do 3 minutke tudi v lasišče. Največjo količino pa si dodam na konice las, ker imam najbolj suhe, tako da čisto tisto, kar vam ustreza. Dlje ga pustite gor, boljše, lahko pa seveda naredite tretma. Si potem, ko si ga nanesete, zavijete s plastično vrečko ali pa s folijo in pustite delovati 15 do 20 minut. Rezultat bo enkraten. Ok, sprala sem si balzam iz las, zdaj je pa čas za Groomy serum. Ta serum je res enkraten, še bolj pospeši rast las. Torej, kaj lahko naredite z njim, je tako, da si ga fajn špricate na različne dele svojega lasišča in masirate 2 minuti. Jaz sem seveda to že naredila, ampak takole, evo, da vam pokažem. Najbolj, da imate glavo nazaj, zato, da vam ne kaplja potem po obrazu. Torej, če to počnete v banji ali pa pod tušem, je verjetno najbolje. Torej, 2 minuti potem masirate. Še to, da povem, tega ne potrebujete sprati iz lask. Tako da lahko uporabljate vsak dan tudi na suhih laseh in verjamem, da boste več kot zadovoljni. Ok, in zdaj je čas, da si lase posušim. Ok, in na koncu si vedno zlikam lase, zato da izgledajo ravni in težki. Evo, to je to. To je moja dnevna rutina. Moje laske so lepi in sijoči. Hvala, Watermans. Jaz se počutam super. Hvala.